Živaj, tukaj je Matjaž Tehnozvezdja. Ta teden sta zaznamovali dve predstavitvi telefonov, ki mogoče na prvi pogled nimata dosti skupnega, v bistvu pa povesta precej o strategijah in sreči proizvajalcev, pa tudi o trenutni situaciji na trgu. Začel je OnePlus s svojima osmicama. Od teh je seveda precej bolj zanimiv telefon OnePlus 8 Pro, saj so vanj stlačili praktično vse, kar so lahko. Od procesorja Snapdragon 865, podpore za 5G in 120 Hz zaslona z ločljivostjo QHD+, do fotoaparata 4 tipali in dolgo pričakovanih brezžičnega polnjenja in vodoodpornosti. Običajni OnePlus 8 zadnjih dveh pridobitev nima, kupci pa se bodo morali zadovoljiti tudi s precej slabšim fotovideo sklopom in 90 Hz osveževanjem zaslona pri polni visoki razločljivosti. Pa telefon stane vsaj 700 evrov. Znamka, ki je nekoč gradila svojo identiteto na ponujanju vrhunskih specifikacij za polovično ceno Appleove ali Samsungove, je skozi leta ves čas dvigovala svoje postavke in zdaj prišla na enak nivo, kjer sta omenjena konkurenta. Vsaj za 8 Pro se zdi, da bi znal svojo ceno tudi v pretežni meri upravičiti, manjša osmica pa malo težje. Vseeno pa podjetje nima enakih odnosov z operaterji, razvejane mreže, poprodajne podpore in vsega ostalega, kar pritiče dragim telefonom. Zdi pa se še, da je mogoče OnePlus in še kdo izbral nesrečno leto za poskus tovrstnega preboja. Cenovnega seveda. Gospodarska kriza, ki jo je že in jo še bo povzročila pandemija, bo marsikomu onemogočila nakup dragega telefona. Pri tem pa so imeli proizvajalci skupaj z izdelovalcem procesorjev Qualcommom in operaterji tudi nekaj smole. Skupaj so stavili, da bo 2020 leto za preboj tehnologije 5G in stavo, kot kaže, izgubili. Qualcomm namreč pri procesorju Snapdragon 865 zahteva zraven še modem za omrežje 5G, kar telefon po ocenah poznavalcev podraži za približno 100 evrov. Praktično vsi proizvajalci so svoje paradne telefone za prvo polovico letošnjega leta načrtovali s tem procesorjem. Ker bi uporaba starejšega Snapdragona 855 ali 855 Plus v očeh kupcev izpadla slabo. Pričakovali so, da bo letošnji sejem MWC v Barceloni povečal pomp okrog 5G, da bodo operaterji pospešeno delali na teh omrežjih in njihovi promociji, da bodo prišle nove storitve na osnovi večjih hitrosti in krajših dostopnih časov, denimo spletno igričarstvo, navidezna resničnost in še kaj. Pa je vse skupaj padlo v koronsko karanteno. Sejma v Barceloni ni bilo, pri operaterjih in ostalih ponudnikih je vse zastalo, dizajna in komponent v telefonih pa ni bilo mogoče več spremeniti, ker se to načrtuje mesece, tudi leto in več vnaprej. Ne bom pa presenečen, če se bodo poleti in jeseni znova pojavili modeli z lanskimi procesorji, pa morda še kakšen dodaten s čipi srednjega razreda. Ali pa bodo morali vsi skupaj s Qualcommom ured konkretno spustiti cene. Težko je pričakovati, da bo veliko kupcev želelo plačati davek na 5G. Še posebej, ker je Samsung s svojimi lastnimi procesorji in telefoni, ki ustajajo pri LTE, dovolj cenovno fleksibilen in ker bo na policah novi iPhone SE začetno ceno okrog 500 evrov in seveda še malo nižjo pri operaterjih. Ta telefon pa razen zastarele oblike in majhnega 4,7-palčnega zaslona v večini vidikov presega vse ostale v svojem cenovnem razredu, pa tudi OnePlusa za 700 evrov in brez operaterske podpore. Še za obliko bi lahko argumentirali, da so bili iPhone 6 in naslednjiki, ki so izgledali enako kot novi SE, izjemno priljubljeni, da je ta velikost marsikomu pri srcu in enako prepoznava prstnih odtisov v tipki pod zaslonom. Apple je seveda prav tako načrtoval ta telefon že dolgo, a je imel precej večjo srečo kot androidni proizvajalci. V prodajo ravno v času krize pošilja izdelek z razumno ceno in zelo lepim naborom zmožnosti. iPhone 8, ki so ga vzeli za osnovo, so ravno dovolj posodobili z enakim procesorjem, kot ga ima linija iPhone 11, z izboljšanim fotoaparatom, kjer je mimo grede bolje en kakovosten objektiv kot 3 ali 4 povprečni, hitrim Wi-Fi-jem, LTE-jem in polnjenjem baterije, zadržali so brezžično polnjenje in vodotesnost, stereo zvok in še kakšno lastnost, ki je v srednjem cenovnem razredu običajno ne srečamo. Pa lahko omenim še podporo s posodobitvami operacijskega sistema,
ki jo bo Apple zagotavljal še dolgo po tistem, ko bodo Honori, Samsungi, Xiaomi in ostali že zdavnaj pozabili na to, katere telefone so prodajali leta 2020 in katera različica Androida je tekla na njih. Zelo verjetno bo novi iPhone SE velika uspešnica, pa Apple sploh ni bilo treba izumljati tople vode zanjo. Telefon so sestavili z minimalno truda in namenskega razvoja, kar mislim, da bi morala znova služiti v poduk Samsungu in ostalim s celo solato različnih, pa nazadnje zelo podobnih modelov. Še posebej Samsung bi, kot sem že večkrat zapisal, lahko kopiral Appleovo strategijo in imel v ponudbi tri generacije Galaxy OS, letošnjo, lansko in predlansko, vsako v svojem cenovnem razredu. Občasno pa bi lahko v katerem od starejših ohišij izvedli še kakšnega SE in na ta način tudi programsko podporo precej podaljšali, pa še cene bi bile verjetno prijaznejše. Edino malo manj raznolikosti bi bilo, ampak če gre to na račun više kvalitete, nimam nič proti. Dokončno sodbo bom prihranil za takrat, ko novega iPhona SE preizkusim, zdi pa se, da je Apple še enkrat več odčital lekcijo ostalim proizvajalcem in da je znova imel tudi največ sreče. Kombinacija pametnega načrtovanja in sreče pa je vedno najboljša za uspeh. To je bil tokratni komentar, hvala za vse všečke, komentarje, ostanite zdravi, pa se gledamo.